Če bi to bilo pred 100 leti v Ljubljani, bi se tle trlo ljudi. Zdaj, ko smo vsi zadovoljni s tem, kar imamo, in je univerza sama zase trdno stoji, se o njeni vlogi zgleda teže razpravlja. Ampak ne glede na to, prišli smo vsi, ki v srcu dobro mislimo in verjamemo v univerzo, torej na posvetu, vloga univerze v Ljubljani pri preobrazbi slovenskega naroda v nacijo. Najprej lep pozdrav vsem, posebej tu pozdravljam našega mecena Janeza Škrabca, direktorja RIK-a. Minister se nam bo podružil kasneje, ker je zadržan v parlamentu, so mu naštimali takoj po prihodu z Kitajske neko parlamentarno razpravo, se pravi v eni uri naj bi se nam pridružil. Potem je tu z nami prorektorica Univerze v Ljubljani, profesorica doktorica Tanja Dmitrovič in seveda naša gostiteljica, dekanja Fakultete za družbene vede Monika Kalin Golob. Konferenco organizira torej FDV v okviru praznovanja stoletnice univerze, sociološko društvo, tu pozdravljam predsednico Aleksandro Kanjo Mrčelo in še politološko društvo, predsednik pa je žal odsotno, z nami bo podpredsednica društva, potem Jelena Juvan kot, tle je z nami kot moderatorka. Se pravičujem, so mi rekli, da priješ kasneje, ok, sem te opazil. Upravičil bi želel še nekaj kolegov, ki so se zadnji hip upravičali včeraj, ker jih je zadeva spravila ali k zdravniku ali v posteljo celot. Akademik profesor dr. Matjaž Kmecelj, ki nam je referat poslal prvi, že januarja, in Bogo Kovač, redni profesor z ekonomske fakultete in kolega Rizman. Zdaj, najprej sem dolžan mogoče neko pojasnilo o tem, kaj je bilo vodilo pri izbiri referentov. Hotel sem, da vsaka stroka na univerzi premisli svojo vlogo v širšem smislu, se pravi v družbenem in političnem in v povezavi z narodom. To je nek premislek, ki je včasih redno tekel in v pripravi ustanovitve univerze in potem, ko se je univerza utrjevala, zmeraj je bil ta premislek na univerzi, zdaj ga nekaj časa pogrešam in se mi zdi, da je prav, da ta premislek obudimo. Seveda, če bi hoteli vse stroke pustiti zraven, bi to trajalo vsaj en teden. Jaz sem se na eni točki ustavil in je pač to neka arbitrarna odločitev, ki jo bom poskušal popraviti na ta način, da bomo s kolegi poskušali to razpravo nadaljevati ob izidu zbornika in potem še naprej in pritegniti še druge ljudi, druge stroke, ki bi ravno tako nam znali povedati, kako oni vidijo svojo vlogo v univerzi in v tej državi. Zdaj, na tej točki bi rad prosil dekanjo Fakultete za družbene vede, če nas na kratko pozdravi. Izvoli. Spoštovana gospa prorektorica, spoštovani gospod Škrabec, ugledni zaslužni profesori, akademiki, kolegice, kolegi, študentke in študenti. Hvala vam lepa, ker ste nas danes počastili svojo udeležbo na tem dogodku, s katerim Fakulteta za družbene vede v okviru Univerze v Ljubljani praznuje, obeležuje pomembno 100. obletnico Univerze v Ljubljani. Ker smo se tej univerzi priključili kasneje kot prvih pet, torej bili smo 10. članica Univerze v Ljubljani, kar nekaj desetletij kasneje, smo se odločili, da bomo praznovanje na fakulteti uredili tako, da bomo sicer redno dejavnost popestrili s pomembnimi dogodki, ki bodo v čast 100. obletnice. Tako smo 8. marca imeli prvi dogodek, to je bil hkrati tudi otvoritveni dogodek o praznovanju 100-letnice univerze nasploh, ko smo na predlog naše galerije FDV skupaj s filozofsko fakulteto in pa akademijami razpravljali v moderni galeriji o položaju žensk, umetnic in znanstvenic. To je bil začetek našega praznovanja, ki ga danes nadgrajujemo in počastimo na ta način, da smo
želeli svoj raziskovalni dan odpreti za kar se da široko javnost s pomembno temo prispevka Univerze v Ljubljani k razvoju slovenskega naroda v nacijo. Ta dogodek je simbolen, torej Fakulteta za družbene vede verjame, da lahko Univerza v Ljubljani uspe samo, če časti svojo moč v raznolikosti, torej če znamo spoštovati svoje razlike in v multidisciplinarnosti videti tisto, kar nas dela boljše od drugih univerz. Tako da je ta dogodek pravzaprav nekako simbolična oblika tega. Prišli ste skoraj da z vseh članic Univerze v Ljubljani in boste svojim znanjem, svojimi premisleki o zgodovini odprli pot seveda tudi za nadaljni razvoj te univerze, za katero res mislim, da lahko uspe samo, če bomo v svoji metodološki, znanstveni, področni in človeški raznolikosti znali najboljše izkoristiti za skupen razvoj vsaj še nadaljnjih 100 let. Dovolite mi še nekaj zahval. Najprej hvala lepa prorektorici Dmitrovič in našemu mecenu, ki sta oba skupaj poskrbela tudi za gmotni prispevek k tej prireditvi. Hvala vsem vam, ker ste prišli in boste sodelovali s svojimi referati, predvsem pa hvala kolegu profesorju doktorju Igorju Lukšiču, ki je idejni oče tega projekta in ki je veliko svojega časa, energije, komuniciranja in pravzaprav ves operativni del posvetil, da smo danes tukaj. Prepričana sem z zelo imenitnimi idejami o tem, kako naj naprej univerza svojo raznolikost tudi razvija. Hvala vam še enkrat in želim nam vsem en lep uspešen dan. Ko. Zdaj se vidi, da smo tle različnih višin in da so na FDV doma visoki ljudje. Ja, hvala lepa za povabilo. Rektor danes žal ima druge obveznosti, ni utegnil priti sem, čeprav seveda vsi menimo, da so dogodki kot je ta izjemno pomembni za univerzo. Torej je čas, da vas nagovorim, pripadla meni. Torej, spoštovani kolegi in kolegice, v veselje mi je, da vas lahko pozdravim v imenu vodstva Univerze v Ljubljani, inštitucije, ki že 100 let skrbi za razvoj znanosti, izobraževanja, kulture in umetnosti in s tem prispeva k napredku slovenske družbe. Začetek delovanja univerze se šteje 3. december 1919. Leta. To je bil dan, ko je bilo izvedeno prvo predavanje na takrat uradno ustanovljeni univerzi. Odpredaval ga je profesor Fran Ramovš in je bil posvečen slovenskemu jeziku. Ampak v resnici se je začelo že nekoliko prej. Pravzaprav se je začelo natanko pred 100 leti, dvema dnevoma in skoraj dvema dnevoma. Namreč 19. maja 1919 ob 10.20 je dr. Verstovšek, takrat poverjenik za uk in bogočastje ob prisotnosti predstavnikov vlade, vojske, cerkve, profesorskega zbora, kolikor ga je pač takrat bilo, študentov, ki so se vsi udeležili tega predavanja, Društva slovenskih inženirjev in tudi podjetij, že takrat so bila podjetja seveda, ki so bila slovensko zavedna in so bila meceni, kot jih imamo tudi danes, hvala Bogu, otvoril prvi tehnični visokošolski tečaj v Ljubljani. Torej, to je bilo še preden je bila v resnici univerza in nastala v taki obliki, kot je že omenila dekanja prvih petih šol in se je pač iz tega oblikovala kasneje tehniška fakulteta, ena od petih ustanovnih članic. Zapisi iz tistega časa kažejo, da so bili za uresničitev ideje stoletne, več stoletne morda, torej želje po imeti svojo slovensko univerzo, takrat uresničeni. Bila je skupina ljudi, ko bereš zgodovinske zapise, vidiš, da to sploh ni bilo tako preprosto. Da so bili to ljudje, ki so potrebovali veliko poguma, drznosti, predrznosti veliko krat, zelo veliko premočrtnosti pri doseganju svojih ciljev, in so se pač lotili tega velikega projekta, velikega, mislim, da je tudi za narod, ne samo torej, za nas, ki živimo in delujemo v teh akademskih krogih. Predvsem je
bilo po času, po koncu prve svetovne vojne, verjetno nek trenutek, ko se je ta narodna zavest v resnici okrepila. Ko je bil torej, trenutek zanosa in poguma, torej, iz takrat so govorili o tem, da smo iz tisočletnega jarma tujih gospodarjev vendarle prišli na svoje. To na svoje je takrat pomenilo v državo, delno kraljevino Srbov, Hrvatov in Slovencov. Ampak to je bila naša domovina, kjer smo mi imeli svoje ime, kjer smo tudi nastopali v imenu države kot narod. V tem času, torej od takrat, se je univerza zelo razvila in zrasla. Danes imamo 23 fakultet in 3 akademije, ki sestavljajo to našo veliko družino. In absolutno se strinjam s tem, kar je bilo že rečeno, torej oba dva predhodna govornika sta to omenila. Mi si želimo biti bolj povezani in ravno taki dogodki, kot je danes, torej posebej hvala FDV-ju in pa jasno profesorju Lukšiču, ki je nedvomno bil motor v zadju tega, da se na nekem dogodku zbral skupaj in nas pač spodbudil, da vsak predstavi svoj del te velike zgodbe, ki smo jo v resnici v teh zadnjih 100 letih pisali. Tudi jaz sem pogledala po programu, nisem šla štet fakultet, ampak sem videla, da je že v resnici tudi v tem, torej v sklopih, 4 sklopih, mislim, da jih imamo, danes bojo zastopane številne članice, kar me zelo veseli. In se moram reči, tudi veselim, bom probala čim dlje ostati tukaj, da slišim, kaj ste pripravili. Torej, slovenski narod je ohranil svoj jezik in identiteto, kljub temu, da je več kot tisočletje ni imel svoje države. Zdaj imamo že skoraj 30 letja in po pravici povedano nisem prepričana, a jo znamo ceniti in ali smo dovolj ponosni na njo. Res je, če bi bilo to v bolj prelomnih časih, bi verjetno bila tukaj množica raznolikih ljudi, ki bi menili, da so torej, te stvari pomembne. Danes smo pa verjetno res nekako zazibani v udobje tega, kar imamo. Sama se tudi ukvarjam zelo obrobno temo tega, kar bomo, torej, o čemer bomo danes posvetili današnji dan, strani potrošnega vidika, torej, ko smo se pred nekaj leti nazadnje merili stvari, kot so torej, konstrukte, kot so patriotizem, nacionalna identiteta, ekonomski etnocentrizem, smo ugotavljali, da smo Slovenci zelo medli. Vse je nekje tam na sredi lestvic, malo čez pol. Nacionalizem, te negativni konstrukti, recimo disidentifikacija z državo in tako naprej, so sicer na spodnji polovici, torej to je tisto, česar ne podpiramo, ampak spet ne hudo na ekstremu. In zdaj, ko se vprašaš, zakaj pač to tako je, je seveda to vprašanje, ki ga imamo v resnici danes. A smo iz naroda prerasli v pravo nacijo ali ne? Jaz mislim, da nam predvsem veliko krat kot Slovencem, kot narodu manjka nacionalnega ponosa. Ne vem, zakaj, ali je to v genih, ali je to privzgojeno skozi vsa ta tisočletja, ampak še, kar ne manjka, pa še bolje pa samozavesti. In mislim, da bojo današnji referati prispevali k temu, da si lahko spet to samozavest dvignemo in zbudimo. In zato seveda podpiram to idejo, da bojo te prispevki v resnici ugledali luč sveta in se bomo mogli potruditi, da jih promoviramo. Mi kot univerza, pa tudi mislim, da je to neka naša nacionalna dolžnost. Se upravičujem, če sem bila malo predolga, kot vidite, je ta tema nekaj, kar tudi meni seže do srca. Tako da hvala vam. Smo tudi iz ekonomije visoki. Spoštovana prorektorica, draga sošolka iz ekonomske fakultete, dekanja, profesor, spoštovane in spoštovani. Pred 100 leti je znanstvenik in humanist Milan Vidmar opisal, kako je na avdienci pri takratnem kralju v Beogradu iskal primeren trenutek, da ga bo presenetil sprošno, naj dovoli ustanovitev univerze v Ljubljani. Kakorkoli že, to je bil bistven posek za snovo države in eden od temeljev samostojnega razvoja Slovenije.
referati in drugi prispevki današnjega dne kažejo pomen tega dejanja. Prerez skozi številne dejavnosti, proučevane in poučevane na fakultetah, inštitutih in drugih ustanovah Univerze v Ljubljani, namreč razprostre celotno sliko slovenske družbe. Kajti univerza ni reprezentativna ustanova za nekatere elitne in najvidnejše dejavnosti, ampak seže v živo tkivo kompletnega življenja nacije, njenih ustvarjalnih, duhovnih in proizvodnih potencialov. Vse to povezati, preplesti, razvijati in graditi v premišljeno smer, to je naloga in dosežek univerze. Ali ni to v nasprotju z načelom univerzalnosti, kateri, kakor nam že ime pove, si prizadeva univerza? Vsekakor ne. Sam sem se izobraževal doma in izpopolneval v tujini. Hvaležen sem za možnost, da sem znanje pridobil na ekonomski fakulteti Ljubljanske univerze. Bila je v tistem prelomnem času odprta za aktualna vedenja in za dejavno participacijo študentov. Ob osnovnih znanjih nas je vzgajala tudi v družbene subjekte in v nacionalne strokovnjake. Dileme, največkrat površne, postavljajo danes pod vprašaj izobraževanje, njegovo ceno in smoter, hkrati pa izpostavljajo odhajanje diplomatov v tujino. Ampak tukaj smo, na srečo bi lahko rekli. Odprt svet izobraževanja in konkurence izobraževalnih ustanov sta značilnost tega trenutka. Slovenska študentka in študent imata možnost primerjave in izbire, po drugi strani pa si Ljubljanska univerza prizadeva vse bolj uspešno biti privlačna v mednarodnem okolju. Določena svoje vloge in s tem vloge slovenske nacije v tem pretakanju je zahtevna naloga današnje univerze. Če se spomnimo pojma, o katerem se pred nedavnimi leti govorilo, kaj je to nacionalna substanca? Ne moremo najti lepšega primera zanjo, kot je Ljubljanska univerza. Tisto, kar praksa in politika udejanjata, mora najprej obstajati kot premislek, kot vizija, kot poštena intelektualna refleksija. Šele potem lahko beseda meso postane. Strokovnjak z popolnoma drugega področja športa je pred kratkim sicer opozoril na omejitve pri tem. Lahko imamo kvalitetne ljudi, a na koncu se v globalnem okolju prebije tisti, ki ima denar. Res je. Enako je v svojem intervjuju v zadnjem sobotnem večeru povedal profesor dr. Igor Lukšič. Koncentracija kapitala v Sloveniji je premajhna za velike dosežke. Lahko pa ambicioznim odpremo pot tako, da dobijo doma odlično intelektualno podlago in povezavo do najboljših centrov v svetu, ki lahko razvijajo svoj potencial. Konec citata. V tem je kreativnost in vitalnost. Kako ostati ustvarjalen, navzoč in še uspešen, pri tem pa izpolniti nacionalno poslanstvo, ki je zapisano v temelju. Ljubljanska univerza je to zmogla, že tudi v hujših preizkušnjah. V vojnah in razpadih države, v menjavi režimov, v krizah in otoplitvah. To pa seveda ni le odgovornost in uspešnost univerze same, ampak tudi premišljene politike, ekonomije in celotne nacije. Predvsem pa seveda vas številnih univerzitetnih profesorjev, delavcev, tisočev, ki so svoje življenje in delovanje posvetili in ga danes posvečate ljubljanski Alma Mater. V množini sistemov za razvijanje delitev znanja imate posebno mesto v ustanovi, ki sodeluje v globalni distribuciji znanja, opremlja slovenski narod in družbo s poznanji in potrebno samozavestjo za narodov in družbeni razvoj in politično trdnost. Predvsem pa vedno znova bogati svoje vrste z intelektualci, ki so vrhunski strokovnjaki in zavedni državljani. Hvala vam za to.